Frederik Bastiat, Zakon, izbrani odlomki. Sprevržen zakon. Zakon in za njim vse kolektivne sile naroda. Zakon, pravim, ne samo usmerjen proč od svojega cilja, ampak uporabljen za zasledovanje prav nasprotnega cilja. Zakon, ki je postal orodje vseh poželen, namesto da bi jih brzdal. Zakon, ki sam povzroča krivico, katero bi v skladu s svojim poslanstvom moral kaznovati. Seveda je to hudo, če je kaj takega sploh mogoče, in moralna dolžnost zahteva od mene, da na to opozorim moje sodržavljane. Ekonomija je pred politiko. Preden je mogoče logično razviti znanost o politiki, se mora razviti politična ekonomija. Politična ekonomija je bistveno znanost, ki določa, ali so interesi ljudi usklajeni ali pa si med seboj nasprotujejo. To pa mora biti znano, preden je mogoče izoblikovati znanost o politiki, ki določa prave funkcije vlade. Takoj po razvoju ekonomske znanosti in na samem začetku oblikovanja politične znanosti je treba odgovoriti na to nadvse pomembno vprašanje. Kaj je zakon? Kaj bi moral biti? Kakšno je njegovo področje? Kaj so njegove meje? Logično, v kateri točki se upravičena pooblastila zakonodajalca končajo? Brez oklevanja odgovarjam, zakon je skupna organizirana sila, ki naj ovira krivičnost. Na kratko, zakon je pravičnost. Modrosti Frederika Bastiaja. Politika. So ljudi ne morem upravičeno prisiliti, da bi bili delovni, trezni, varčni, velikodušni, učeni ali pobožni, toda lahko jih prisilim k pravičnosti. Iz istega razloga kolektivne prisile ni mogoče upravičeno uporabiti za to, da bi spodbujala delavnost, treznost, varčnost, velikodušnost, učenje, vero, lahko pa jo upravičeno uporabimo za napredek vladavine pravičnosti, da branimo pravice vsakega človeka. Gorje deželi, kjer so svete sile namenjene podpori pravic vsakega človeka, sprevržene tako, da te pravice same kršijo. Ali naj govorim o kvarni nemoralnosti, ki teče po žilah politike celotnega telesa, ko zakon načeloma postavi samega sebe v službo vsakega plenilskega nagiba? Pojdite na srečanje državne skupščine, ko so na programu bonusi, subvencije, premije in omejitve. Poglejte, s kakšno brezsramno ropersko naravnanostjo si hoče vsakdo zagotoviti svoj delež plenjenja. Plenjenja, zaradi katerega bi se kot posameznik ukrivil od sramu. Ljudje se začenjajo zavedati, da je vladni aparat drag. To, da česar ne vedo, je, da breme neizogibno pade na nje. V državi, kjer ni mogoče izglasovati nobenega zakona in odmeriti nobenega davka, razen s soglasjem tistih, katerim naj bi zakon vladal in na katere naj bi padel davek, je mogoče javnost oropati samo, če je prej prevarana. Naša nevednost je surovo gradivo vsakega izžemanja, s katerim nas prizadevajo. In že vnaprej smo lahko gotovi, da je vsak sofizem predhodnik plenjenja. Prijatelji, ko v neki prošnji zaznate sofizem, se dobro primite za svojo denarnico, kajti lahko ste prepričani, da tisti, ki prinašajo prošnjo, merijo prav nanjo. Država nima nobenih svojih virov. Ničesar nima v posesti, česar ne vzame delavcem. Ko se torej vtika v vse stvari, nadomešča zasebno dejavnost z obžalovanja vredno in drago dejavnostjo svojih agentov. Vlada ponuja, da bo ozdravila vse bolezni človeštva. Obljublja, da bo spet vzpostavila trgovino, poskrbela za razcvet kmetijstva, razširila industrijo, spodbudila umetnost in znanost, izgnala revščino in tako dalje. Treba je samo ustanoviti nekaj novih vladnih agencij in plačati nekaj več birokratov. Država je preveč podvržena Malthusovemu zakonu, teži k temu, da se širi sorazmerno s svojimi življenjskimi sredstvi in da živi čez svoje zmožnosti. Ta sredstva pa so navsezadnje nič drugega kot premoženje ljudi. Ekonomija. V potu svojega obraza si boš služil kruh. Toda vsakdo hoče, kolikor je le mogoče veliko kruha in kolikor je le mogoče malo znoja. Nekateri ljudje se zatekajo k zakonu, da bi zmanjšali naravne pravice te svobode, ki gredo drugim ljudem. Ta vrsta plenjenja se imenuje privilegij monopola. To se imenuje
bratstvo. Ti si proizvedel, jaz nisem. Tovariša sva, zato si deliva. Ti imaš nekaj v posesti, jaz nimam nič. Brata sva, zato si deliva. Naj začne trgovec prodajati svojo dobrino na podlagi načela bratske ljubezni. Niti meseca dni mu ne dam in že bodo njegovi otroci prisiljeni k beračenju. Obdarjeni smo z zmožnostjo primerjave, presojanja, izbiranja in delovanja v skladu s tem. To vključuje, da lahko pridemo do dobre ali slabe presoje, da lahko izberemo dobro ali slabo. In ljudi nikoli ne spomnimo za manj na to dejstvo, ko jim govorimo o svobodi. Tako težko je dopustiti ljudem eksperimentirati, občutiti lastno pot, izbirati, delati napake, da napake popravijo, da se učijo, da delajo skupaj, da upravljajo svojo lastnino in svoje lastne interese, da delujejo sami zase, pri čemer prevzemajo nase tveganje in odgovornost. Ali ne vidimo, da jih prav to dela ljudi? Ali moramo vedno začeti z usodno predpostavko, da so vladajoči varuhi in vladani varovanci? Svetujte mi to, da ne vsiljujete mi svojega mnenja. Odločil se bom na svojo odgovornost. To je dovolj. In če bi se v to vmešal zakon, bi imeli tiranijo. Ker je svoboda še vedno sveta beseda in ima še vedno moč, da gane človeška srca, bi njeni sovražniki hoteli vzeti njeno ime in njen ugled, preimenovali bi jo v konkurenco in jo žrtvovali. Medtem, ko bi množice med ploskanjem iztegovale svoje roke, da bi prejele svoje suženske verige. Konkurenca je samo odsotnost zatiranja. Lasten interes je ta neukrotljiva individualistična sila v nas, ki nas sili k napredku in odkrivanju, hkrati pa nas nagiba k temu, da svoje odkritja monopoliziramo. Konkurenca je ta nič manj neukrotljiva človekoljubna sila, ki napredek, kakor daleč je prišel, trga iz rok posameznika in ga daje na razpolago celotnemu človeštvu. Ti dve sili, ki bi ju bilo prav mogoče obžalovati, če bi ju obravnavali vsako posebej, s skupnim delovanjem ustvarjata našo družbeno ubranost. Priznavam, sem eden od tistih, ki mislijo, da mora izbira, zagon, priti od spodaj, ne od zgoraj, od državljanov, ne od zakonodajalca. Zdi se mi, da nasprotni nauk vodi k izničenju svobode in človeškega dostojanstva. Če z nepremišljenimi ukrepi osvobodite ljudi odgovornosti za njihova dejanja, se bodo še vedno lahko učili iz teorije, ne pa več iz izkušenj. In nisem prepričan, da izobrazba, ki je ne krepi in ne podpira izkušnja, ni nevarnejša od same nevednosti. Medtem je socializem pripeljal svojo norost tako daleč, da je napovedal konec vseh bolezni družbe, čeprav ne tudi vseh bolezni posameznika. Nisi še upal napovedati, da bo človek dosegel točko, na kateri bodo odpravljeni trpljenje, starost in smrt. Zelo mnogo je občudovalcev enotnosti. In to je razumljivo. Previdnostni ukrep nam je vsem dal zaupanje v lastno presojo in verjamemo, da je na svetu samo eno pravilno mnenje, namreč naše. Torej mislimo, da zakonodajalec ne more storiti nič boljšega, kakor da ga usili vsakomur, in ker je bolje biti na varnem, hočemo vsi biti zakonodajalec. Prihodnost. Vsak poskus, da bi odvrnili odgovornost od njenega naravnega toka, je napad na pravičnost, svobodo, red, civilizacijo in napredek. Gospodje, industrijo organizirajte, kolikor vas je volja. Mi pa bomo skrbno pazili, da ne boste organizirali ropanja. V nasprotju s tem, kar mislijo ljudje, monopolov ne vzdržujejo monopolisti, ampak monopolizirani. Ko zavedeno javno mnenje časti, kar je vredno prezira in prezira, kar je častno, kaznuje vrlino in nagrajuje pregreho, spodbuja, kar je škodljivo in odvrača od koristnega, ploska z laganosti, resnico pa duši z brezbrižnostjo ali žalitvijo, pokaže narod hrbet napredku in prenovijo ga lahko samo strahoviti nauki, ki jih prinese kakšna katastrofa. Kaj je svoboda? Je seštevek vseh svoboščin. Biti svoboden, biti sam odgovoren,
Misliti in delovati, govoriti in pisati, delati in trgovati, učiti in se učiti. Samo to pomeni biti svoboden.